Evo pa se dogaja tukaj spet v ledni dvorani. Vreme je lepo, ampak vseeno ste dejali, da piše se leto, ni koncert za stadion ali za kje druge. Kakšen je vaš odziv, komentar na te množice, ki se tukaj zbirajo? Ste zadovoljni? Odziv je, da kadarkoli sem v dvorani, je lepo vreme, kadarkoli pa grem iz dvorane pa dežuje, ne. To je Murphy, ne. Ampak skoraj 99% se drugo leto selimo na stadion Železničara. Poskušali bomo Evropsko prestolnico mladih združiti, spiše se leto in to podaljšati na 3 noči in prepelati 5, 6, 7, 8 tisoč mladih, ki bojo kempirali na tem področju. Se pravi, imamo že ideje za drugo leto. Teda zdaj upam, da ne bomo od točca doživel drugo leto. Ne? Evo, po 2 letih spet tukaj v ledni dvorani na Piše se leto. Smiljan je rekel, da ne bomo razočarali, čeprav zunaj je marsikdo skeptičen, kaj ste pripravili novega, ampak pravi, da bo pravi šel. Sej ni treba, da je kaj novega, važno, da je rock'n'roll. Sej koncerti, ki so enkrat dobri, potem ne zahtevajo nekih sprememb. Jaz ne razumem, zakaj zmeri potreba po nekih spremembah, če je nekaj dobrega. Ne? Tudi žensk namenajo, ko so enkrat dobre, da se to more držati. Ne? Kako vam ustreza to danes kljub lepemu vremenu igranje v dvorani? Smiljan pravi prav tako pač po Murphyju, če bi bil koncert zunaj, bi deževalo? Ja, jaz se strinjam s Smiljanom. Če bi bil zunaj, potem bi ne boš deževalo. Bolj bi bilo biti zunaj, če bi vedel, da bo tako vreme. Ampak ja, če je treba igrati na tako varno noto, potem je pa zgleda bolj, da je noter v dvorani. Ne? Zdaj, rock'n'roll prenese pa vse, tako da... Ne vem, če kdo preveč fin, potem mu najbrž ne bo všeč, ampak jaz mislim, da ni prostora za preveč finoče. Mariborska publika danes tukaj je zelo raznolika, od tistih, ki še ne smejo biti po polnoči zunaj, pač mladoletnih, do starejših gospe in gospodov. Vam to ustreza? Je težje igrati za tako mešano populacijo? Ne, to je super. Mislim, sej, ne vem, mi, če bi bilo po naše, ne bi preverjali osebnih dokumentov, ne, da bi lahko hodili na naše koncerte. To je bolj domena zakona in pa pač, ne vem. Nas to prav nič ne motne. Na mladih svet stoji in mladi se morajo čim prej izobraziti v dobrem duhu, v dobri muziki, ne, za kar ne dvomam, da danes tukaj bo. Na Piše se leto niste prvič, kolikokrat ste že bili na koncertih? Enih 5krat ziher. Vaš današnji razlog, zakaj ste tukaj, zaradi kakega benda, kakega druga? Dobra teta pripeljala nečakinjo na koncert Sidarte. Je nečakinja že polnoletna? Ne še, mala še, 13 let. Ampak vseeno bo danes lahko malo del zunaj z dobro teto? Ja, do enih 12, pol enih, pa gremo, ja. Šola, pa to učenje, to je to. Danes tukaj lepo vreme, vseeno koncert v dvorani, bi si želeli mogoče open air dogajanje? Ja, bilo bi fajn, če je bilo tako včasih zdaj pod Pohorjem, ko je bilo vsega ogromno, pa pač dež, pa nas ni motilo, ko smo bili še mladi. To. Kaj pa tu, ko se ozrete okrog sebe, generacijsko, precej mešana publika, vam to ustreza? Ja, pa to je po mojem zaradi hladnega piva, pa kaj so že oni drugi, prljavo kazalište. Ja, to je zaradi tega verjetno. Sidarta je po mojem mlajša populacija. Pa če bi vi morali izbirati vašega favorita, ki bo vas bo danes pripravil do plesa? Mislim, da je to hladno pivo.